Evo ga, naš medij. Metal. Kar visoka, ne? Kar se postavi na zadnje, a ne? Na ta je bolj majhen, tam je nekih 80 kil. Na dolge kremple, a ne? Kaj to špičast? Ja, ja, to je plastika. Dolgo, a ne? To je plastika. Gremo še lobanja pogledat. Ja, to je lobanja. Medveda. A to je mini mladič. Ja, medvedov, tega je po vozu avto. Bogi. Pa soko gor. Ul, kiriče, kani. A ne? Kaj to, medvedov? Ja. Čezljako v dopice. Ne, ni, ni. Veš, to pa popokajo zobje, če so takole na suhem. To je zle kot leva. Ja, podoben, a ne? Hudo. Prav, kaj smo tukaj videli? Prva, cev mi kjer ste. Cev. Cev, lesena, cev. Iz česa je, smo rekli, iz kjerega lesa? Iz bora. Bora je cel. Super. Temu rečemo vaški bedan ali vaški vodnjak. To je bilo včasih za, če je bil recimo kakšen primer požara ali pa kaj tazga, da so gasilci vodo vzeli. Pa seveda tudi živino so tukaj hodili napajati ljudje. A ne, tam ne naprej bomo videli pa še nasleden bazen. Gremo kar naprej. In this video, Kaj pa Valentin, pa subscribe pa to na moj kanal. Subscribe and you will get a free survival tips. Free survival tips? Yes. Wow. In this channel. Subscribe right now. Ok, gremo dol z ceste. Na sredini ceste. Stork. Kar pogledaj, zdaj nam gledam. Val vam bo pa pokazal, kje ima gnezdo, ta štorkla. Val, boš pokazal, kje ima gnezdo, štorkle. Kaj pa kobilce? Mam jo. Jutri bomo pripravili. Ti si rekel? Ti si rekel, sem kobilce. Jo. Je. Petran. Krat. Ne, da mi je zdaj očalo videl. Tukaj imamo pa dober razgled, kaj rečete, a? Tle bomo pa dosti divjadi videli zdajle. Ja, tukaj se tudi komodolsko tam. Učitelj tam je. Neki. Ne, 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 za men, dosmaš, že dolgo. Učitelj. Zagel sem. Kar počakimo tukaj, ja? Hello guys. Welcome to this channel. Please subscribe right now and save this video for more survival tips. Thank you very much. You will learn everything about survival. Kovačeva bila nač plačala, pil bi ga vsa hudi, plačal pa ne. Thank you.
Bravo, en aplavz prosim, fate. A se imate dobro? Ja. Malo pomahajte za mamice. Pozdravite mamice, očije. Good, good. Like and subscribe. Ja, tako. Channel. Yeah. And you will get free survival tips. Thank you very much. Odlično, svaka čast. Kako je? V redu. Zajtrk je bil v redu? Ja. Good, good, ste dobro spali? Ja. Se nisi bil dobro, odlično. No, danes pa survival na polno, ok? It's survival. Yeah. Survival tips. Subscribe now for survival videos. And tips. Subscribe for more. Yeah, yeah, yeah. And don't forget to stay with us. Ane? Yeah. Okay. Okay, guys. They can actually harm you, but not. It's not like that painful. It's not deadly, but it is painful if you get inside of it or touch. Kako pa lahko pobožamo, da nas naspeče? Oh, you need to... Kar po slovensko, prosim. Rabeš jo ven dobit. Vzeti moš list. Ja, kako je pobožamo koprivo, da nas ne speče? Kdo zna povedati? V listu. Ja, kako? Ne, ne, iz vrha. Se pozabil. Spodi. Od spodi gor, a ne? Se pravi. Takole, če damo gor, od spodi gor, nas ne bo nad spekla. Boš se poskusali? I don't want to try this. Zakaj ne? Because... Lej. Od spodaj pa gor. A te je že spekla? Se je preveč slisno. Lej, takole od spodaj gor, nič ne speče. Kdo bo poskusil? Se upaš ti, Simon? Ja, imam me zažgečkala te malo, le. No, daj poskus. Kar narahlo, na nežno, ne jo stiskat, sam roko z roko opet gor, tako. A te je? Ja, imate nežno kožico, druga. Daj, boš poskusil ti? Že mi tu pekline. Kakšne pekline? Mislim, ne, tile. A dej no. Drugač pa, lejte, jemo surove liste, damo je takole v bunkico in jih pojemo, ne? Evo. So dobre. Oh my god, he just ate a poison ivy leaf. Ja, evo. Koprive so fantastične in vsebojejo tudi belekovine noter, o tem bomo pa malo več kasneje povedali. Kje pa mi? Ali lahko probam? Dej. Sem kinej utrgan, da me ne pokazam. Kako sem pokazal? Od spodi gor primeš listek, se pravi od spodi gor, ga utrgaš. Kako? Od tega te zgornjega. Evo, ni me pekla. No, in zdaj naredimo bunkico z tega listka. Ne, bunkico.
Dobre. Tako da zlomimo vse te igelce. Zelo dober. Ni slaba, ne? Ni. Tak. Osvežilen okus ima. Ja. Res je. Kaj pa ti rečeš? Dobro. Ni tok za nič, kaj rečeš? Dobro, fuj. Ni za nič, a ne? Kako to dobiš? Kako smo rekli? Kako dobimo liste? Mlade listke jemo, surove lahko, lahko pa tudi koliko špinačo jo skuhamo, ok? And the next plant is a potato plant. Ok. We need to find the potato plant. Evo ga. Bunkico, fino stisni, da... Aha. Kar z novega. Tele čist mlade listke, lej te, ki so taki nežni še. Tisti, ja. Mogoče malo manjšega probaš najdeti. Kar stisen, močno moraš stiskati, veš, če ne, te bo pol jezik. Kar tako svalk nared. Ten pa bezek. No, da vidimo. Kaj pravi, val? Dobro. Tako, ni neki poseben, ni pa noč spet. Ne? Tako je za, je za prežvečat, se reče. Yeah, okay. It's for survival. No, tako, za survival je to super. If you are in survival situation... Kopriva ima na 100 gramov teže 7 gramov beljakovina, ste to vedeli? Oh. Imenujemo tudi živalska rastlina, ker ima beljakovine. To je ena redkih rastlin, ki ima beljakovine. Ma je še ostale, ampak potem malo kasneje. No, kje smo zdaj? Na plovskem jezeru. Kako smo prišli sem? Peša, ne se reče. A smo z avtom? Peš smo prišli, tako malo za rekreacijo. Zdaj se bojo pa začele naše aktivnosti. Spremljajte nas do konca videa, a ne? Da boste videli, kaj smo vse doživeli. Evo, tle se bomo kar ustavili, bomo naredili najprej eno vrvico iz tele vrbe. Ok? A bo kdo snemal? Jaz! No, daj. Evo, že snema. Kaj to? Tako. Evo, zdaj bomo tukaj izbrali eno lepo ravno vejo. Evo jo. To lepo listko. Dišijo te listko. Spravi, zamete vejo, ki nima... nobenih vej takole vmes, se pravi, da je brez izrastkov. Jo prerežemo po dolžini, samo lubje rabimo. Se pravi, lubje prerežemo po dolžini. Malo bo krivo, ampak dobro. Tle damo takole kar s palcom, vidite, gremo takole not malo stisnemo, da se potem olušči ta skorica dol. Ga. Se pravi, tole olupimo dol. Smo kar še tole noter. Pazi, gospod snemavc, da ne boš padel tam. Tukaj močvirje, veš. Kar tole si s palcem pomagamo, da jo olušimo lepo dol s korico. Vidimo? We help with the thumb. And then you have the stick and then you have the peel. Potem pa vzamemo nož, ga damo, a boš prevajal ali kako? Se pravi, nož nič ne premikam na nogi, a vidiš, samo takole ga držim rahlo. In we carve. We carve. Očistimo ta oleseneli del skorje dol. The wooden part. Ta zgornji del, a vidiš, ta rjavi del. Lubje mora iti dol, do konca. The peel has to get out, cleaned. Ok. We have to peel all of it. Yeah. Zakaj pa to naredimo, Val? Because if there was some wood there, it cannot, like... turn into a rope. Ne. Če to ne odstranimo. If we don't peel this off,
ta skorica postane, vidite kako je tanka, je olesenela, postane še bolj suha, še tanjša in ostra in čvrsta. It becomes more harder. Yeah. It is more stronger. Like, yeah, we need to peel that off so we can get a rope. Yeah. Okay. In potem to razdelimo na take trakce. In little ropes. Tole, približno, da so enake širine. In z tega potem začnemo izdelovati vrv. And then we make a rope out of this. Se pravi, začnemo vedno tako, da imamo en konc daljši, pa drugega krajšega. Motor, damo gas. We hit gas on the motor. Damo tako roko, a ne? Yes. Ko ga podozemamo, pa tako naredimo, a je tako? In zdaj bom ves čas odozemal gas. Se pravi, ves čas bom stran od sebe začel vrteti. We spin it. Se bom tako obrnil, da boste videli tako, ko jaz, ok? Se pravi, ko dobite takole strukturo, date pavče skupaj, lahko se malo vantim, date pavče skupaj in potem primete za tole zankico, ki se ustvari. Še enkrat pokažem, se pravi, zavijamo, tle morate preprijemati, če ne se vam to odvije, ja? Se pravi, takole, ko damo prste skupaj, se zgodi ta zanka, samo od sebe, jo primemo, imamo zgornji in spodnji del vrvi. Ja? Iz zgornjega vedno obrnemo naprej in ga preložimo na vzdolj. Ok? Tako. Vidimo. In počasi se nam ustvarja taka vrvica. And the rope will be complete soon. Ja, ne bo tako soon, zato ker je to kar postopek, kakor vidiš. Ni tako hiter. It takes some time. Yeah, it takes some time. Zato je pa dobro, da imamo sabo kaj? Takole zapestnico, v kateri imamo padalsko vrvico. A ne? Koliko vrvice je noter, Valentin, se spomni slučajno? 3 metre, 4 metre. Ne, tle spletene noter 2 metra, pa 20, 22, ali pa recimo na okroglo 2 metra. In znotraj tega je... Še 3 vrvice še. Tako. 7 vrvic je noter belih. Evo, takole, ko pridemo do situacije, ko se nam ena zadeva konča, se pravi tale krajši del, zato smo tudi tako začeli, vzamemo nov del vrvi in ga takole pridodamo zraven, evo, in se skupaj obrnemo naprej. Da tale postane kot eno in preložimo dol in nadaljujemo s tem. In na ta način podaljšujemo vrv. Evo takole. Zdaj smo dobili recimo, evo, približno 10 cm vrvico. Kaj pa naredimo, ko končamo z izdelavo vrvi? Se pravi, obvezno moramo narediti takle zaključni vozel na koncu. Zakaj? Da se ne odvocla dol. Da se ne razvija, ne? Vse skup. Evo, ko da pride še čez. Upam, da. Tako. In potem tele končke, ki so bili predolgi, odrežemo stran. Pa ne preblizu, približno na pol centimetra pustiš dolge končke, zato ker se potle še malo suši ta vrvica. A bo kdo poskusil strgati to? Jaz. Probi. Čakaj. Ne more. Lepo, kolega Simon. Kaj naj strgati? Zdaj, to ne more. A pa Valentin? To ne mogoče. Ne mogoče. Kako ne mogoče? Dej, Valentin, ti pravi. Kako ne mogoče? Dej, pa da še spravim. Ha? Evo ga. Vse ste jo. No, it's impossible. Ok. Lej, tle probi. Tle, kaj še skupaj se drži.
Drsi. Drsi, ne? Čakaj, bomo tlele še enkrat zapletali. Aha. Raco. Slišimo? Raco. Žabo? Ja, žabo. Žabica je to. You can use that for... Se pravi, našli smo ptiče gnezdo, bilo je na tleh. Očitno je padlo v... Torej iz drevesa, iz smreke. Kaj bomo uporabljali? Ga bomo uporabljali za krasivo, za gnezdico. Za netivo, a ne? Yes, to start a fire. No, super. Poglejte, kaj iz česa to... Ptiči so pametni. Zelo mehko. Mehek pa tak puhast material je, če da bo dober z krasivo. This is very soft and this will light on fire very quickly. Jaz vem, kaj je to. Kozje brada, kako je pa poznamo po takem značilnem cvetu, a ne? Ker je tukaj razprt. In če jo otrgamo, kaj z nje priteče ven? Bomo eno otrgali? Belček. Belček, a ne? In iz tega belčka v eni državah delajo čigumije. A resno? Ja. Ne, to je pa to pa ni. To je pa iz nek česa drugega. Niš tega. To je pa zume. Vaj, kar ven teče. A ne? Iz tega tudi gumo dela. Pa pa oksidira, pa rjav postane, vidiš? Ni več belo, ampak je rjavo. Zdaj, kar rjav postane. Ja. To so koze brade. Zelo diši. Kaj palačinka, naprej bela, pa pa bila rjavkasta. Torej, cvetove pa lahko kaj? Pojemo v solatki. Jaz bom tudi. Bel sem postal. Njam. Zakonca. To je dobro. Ne, so dobri. Ja. It looks delicious. Se je. It tastes like honey. Ti jem zluša. Sam cvet poješ, ali to dobro? Samo cvet. Brez onega zelenega. Samo te rumene dele. To se luha, dobro se je to. Dobro? O, kiselce, poznate kiselce? Ja. A jih upaste? Yes. A, lejo. Yes. Lejo. Kaj jemo pri kiselci? Liv. Liste, no, stebelce lahko malo grizlamo. Ni pa dober preveč, ker ima noter eno kislino, ki se imenuje oksalna kislina. Škržat. A ni to čričak? Ja, čričak. Čričak, ja. Lahko dam roko. Čričak je pobegnul, seveda nas ne bo čakal. Kupi se. No, kopilci, torej se pravi pri tehle, kako se reče, pri kiselcah ne smemo pretiravati, a ne? Potem se pa tele bele, kjero so te bele, kako so, kako jim rečemo? Ivančice, tako je. A so užitne? Ne. So, cvetovi so tako, ravno tako užitni za v solato. Po palačinkah. Hm? Po palačinkah diše. Evo ga. Ej, po sladkorju. Survival! Bolj ga sladkorju. Ja. Tar v mene so boljš koze. Boljš ga okusa. Ja. Ja. Res je. Ampak niso za nič. Pa maretice so tudi užitne, ne? Se poznate. Ja. Ok, potem so semena trav so užitne. Kaj naredimo? Tako kot one petelinčke pa to poznate, ne? Se pravi, takole nabiramo semena. Ja, jih osušimo. Kako jih osušimo lahko? Na soncu ali pa v košaro damo, pa vroče kamne dodamo, izmeljemo v moko. In torej med dvema ploščatima kamnoma jih potem izmeljemo v moko, dodamo še tule je ta prava. Eno posebno škrobno vodo in imamo pulpet za kruh. Kako? Kiselce so kisle, tako je. Gremo naprej. Ne, ni kisel, kiselkasto kusje. Ne, in to lahko, če nimamo kisel, damo v solato na seklane vršičke, ja. Sveže. So že malo starejši, a? Niso več kot prijetnega okusa. Ne. Okej. Evo, takole. Zdaj, kadar hočemo zakuriti z brezo, moramo vedno ljubje takole nastrugati do tega rjavega dela. Tle noter je ogromno eteričnih olj. In to zelo, zelo, zelo dobro gori, boste videli. Ja, ker eterično olje se unetljiva. Tako je. A diši? Boš povohal prav? Še pa ne
če mi bo pa smrdil, bom pa rajš vohil jabolk. Tako. Spuhu. Ja, še spuhom. Ti ne smrdi. Ful diši. Ja, breza lepo diši, že na splošno. Zato se tudi za v kaminu uporablja, ker ima ful lepo aromo. To smola. Nekaj smola, no, pa tako, no, malo drugač. Nek tak. Vedno moramo en košček te breze takole tudi otrgati. Zakaj? Zaradi tega, ker boste videli zakaj, se pravi, ko začne tle ogen goreti, ta konček preložim tle zraven, da se tale vname, ker ponovat se breza, boste videli, se bo zavila in se bo ta ogen bo tudi pogasnil. Se pravi, to je netivo, netivo je pa vse, ker je tanjše očivanke za šivanje. In kaj pa naredimo? Se pravi, tole damo kar takole na en kupček, z nožem počasi probam tole nastrgati noter, se pravi magnezij. Take drobne opilke, zdaj še nočem isker metati, ampak je... Drugač pa lahko to takole narediš, a vidiš? Imamo ogen, se pravi potem hiter pritaknemo tole zraven. Stojili zakaj? Zato, ker ta ogen pol tle ugasne, lahko se sicer ožge, ali pa tudi ne. Evo, lej. A viš, kaj se je zgodil? Ja. Ne? Ja, bo se jim zadimo. Dešim. Ne bomo zdaj tle ognjo, to je samo prikaz. Ampak dolgo gori to, ja, kar je dobro. Ja, bo skupaj časa gori. Se pravi, da lahko štartamo ogen z tem brezem in ljubima. Na mesto one kocke za prižig ognja, poznate? Ne? Naftna kocka. Ja, naftna, parafinska. Ej, daj stran tole. To pa dolgo gori, ej. Ful dolg. In z tega lahko tudi bakle naredimo, ne? Makaroko. Ja. Ampak lahko pa probaj bakle s tega. Ja, zvečer bomo naredili, ne? Iz tega? Ja, boste nabrali, tamle je unale mrtva breza, boste nabrali lubje. Kukar lubje boste nabrali, od časa bo svetel. Diši po dim. Časa gori. Daj to stran, da ne bo. Eko pa to zakoram. Ja, kaj to gori. Tole treba bo tukaj žigali. Ne, zdaj kurt, fante, lepo prosim. Diši, ful ta dim. Ta dim ful diši. Prenarava. Ja, tukaj. Prenarava miši. Oj, oj, treba bi diši. No more fire. A sem prosil, da ne? Jaz sem tako. Now the fire is gone. To boš črn jabolk imel, se ti ne bo nad spekel. Glejte, še vedno gori. Je to že nekaj minuta, ne, sigurno. To dolg časa še karton. Je pa karton. To je isto kovna kocka nekaj vrst. Karton pa hitrej zgori. Ja, onaj kocka hitrej zgori, kot to kocka. On je že po nekih mesom. Lepo po brezi diši, ja. Ja, nek. Sprav, če greš pa s predmetom takole gor, nad plamenom tega pa počrni. To se z nožem tudi zgodi. Ja. A tako? In tako nožem zgodi. Ja, vidiš, palca temna postane. Čarne. Cool. Afriška palca. Pravno nisem vedel, da bo tako dolg dorel. Ja, nisem. Zdaj, ko imaš afriško palca. Še ni končal. Mislim, še vedno gori, a ne? Pa še bo. Valentin to mava... Krompirjevko. Krompirjevko. Vkusno po krompirju. Pa von v bistvu, a ne? Zdaj, dobro. Ni slabo, ne? Ne. Ha? Kaj rečeš? Gre na kokus. Krompirje, ampak dobro. Dobro. Jaz da prežvečam te. Meni je ful dobro. Evo jih fantov. Mi delamo bivak. Kako gre? Težko. Odlično. Odlično. Odlično, ampak je težko pravite, ali kva? Ja. Ajde, še veje prineste. Ej. Z obej strani jih naložite, dejmo. Ako, ajde, gremo na delo. Ne bo češel. Ja, to če kakar koli gor pade, se dol steče pol po teh igelcah, ne? Kul? Da ne teče noter. Zdaj pa ni igelca več. Ej, podaš. Zamesli smo kruha, je šlo? Ja. Dobar. Kaj pravite? Profesionalci. Profesionalci smo, ne? Ja. No, a kdo je pregovoril, da je še premal, da sem preveč nabral tega, še premal. Ja. Manjka tva palce. Grem jaz na skupaj. Gremo še pomalo. Kaj gremo? Aj, palce še manjkajo, aha. Palce manjkajo. Ja, morate. Komplet palce morate biti po celi dolžini.
Z obeh strani. Kruglica. Ok, super. Ja, tukaj imam slabo. Zelo dobra strehca. Je neč tam daš kakšno vejo z listi še ali pa... Je lukna. Eno vejo rabim. Ja, se bomo še zasuli to s suhim listjema, ne? Jep. Odlično, poglej ga. Od spodi na vzgor mora suho listje. Tako. Smo rekli, zakaj? Zaradi tega, ker če dam od zgori, to takoj dol pade. Moraš gor pa gor polagati. Da ima opora, ne? Točno tako. Bravo, super ste si zapomnili. Tukaj gre pa že plas suhega listja gor, pa super, kar tako do vrha, z obeh strani. Tukaj še malo listje. Super. Suho, suho listje, fantje, suho listje, odmrlo listje, iz tal, vejce, zemlja, vse. Damo gor drače, se pravi, drače je vse, kar je tanjše od vzinca, ne? In držite takole gor nad plamenom, da se vname. No, zdaj se je. Ni še čisto v redu, ko plamen preseže nivo drv, je potem ogen varen in vam ne bo več ugasno, ne? Prav, ko bo plamenček pogledal tle čez ta drva, pomeni, evo, ta ogen več ne ugasne, a ne? Ok? Evo, damo gor še tole malo, da še malo pospešimo zadevo. Dajte mi prosim še tele drače prines, bomo dali gor, da čile žirjavce dobimo. Kaj pa še od... Te drobne vejce sprekove. Kaj pa tole od muke? Tudi lahko daš. Sam ne dati pa lunga gnezda pa to gor. To je za zgod dober. Pa pol rabe za zvečer. Ja, pa slamo bom to za zvečer. Tu sem spištel, a to bo uporabno? Ne tega uporabo, to je za baklo. To je za baklo za zvečer, jasno rekli. Pa tamle bomo še nabrali, vam bom pomagal. Pa gnezdo bomo tu čelo. Demo. Ogen moramo futrati zdajle. Dej, krveme. Ogen se mora najest. Super. Ogen se mora najest. Evo, tole. To je kaj malček. Slamo. Lahko daš, tudi to gor zaradi mene, pa ne drži to roko, sem gor odloš. To, super, bravo, evo jih. To. Prav zdaj rabimo, če je več žiravce dobiti. Slama. To ne rabo zdaj, ker bo samo kadilce bo. Sprekove vejce tele, lej. To ali dobiš tudi smrek, ne rabimo več slame. Les rabimo, les, da boste na slami pekli. Rabimo žerjavico, da bomo žerjavico spekli. Lej, tukaj gor, to vzem. Kaj okrog hodeš? Še snimam. Metal. Vredo. Ne, pa kje želva? Ja, pa je res želva, lejte. Želva? Kje? Tam. O, to pa nisem še videl. Mrtva je, sedela da je. Valentin, kjer vozu se je naredil? Ambulantni vozu. Ambulantni vozu. Imaš tudi? Poglej ga. Bravo. Čist enostavno. Se videl, ko ga zategneš, drži kaj norc. A ne? Ga lahko ful zategneš, pa ga pa čist enostavno razvežeš. A ni dobro? Ha? Kaj rečete? Kaj pa na špona se pa... Takole se premika, pa pa poblečeš, na silo ne gre. Lahko... Čak se mačkam, da je to stran, da se vidi ta vozo. Čak še tole bi. Se pravi, to je prusikov vozo, a ne? To pride za napenjenje kakšnih ponjav zelo dober, a ne? Kaj lahko v bistvu ponjavo še zapnete potlej. Kaj je ponjava? Ponjava je streha za nad glavo. Ja. Evo, vidiš. Nikamor ne gre. Ej, Maurica bo. Bo, a ne? Zdaj lepo skusil. Smolo. Sem rekova. Kot naravniči gumi. Pa vidno, da ti ni bila najbolj všeč. Na začetku ti je še bila, si je rekel? Ja. Ni tako, kaj je trgovinska čigumija, ne? Mogel bi dati še malo v sadje za 5 minut, pa bi bilo dobro. O, dobro si to rekel, a ne? Se pravi, mačka sladkore bi bilo še dobro dodati. Ja, v bistvu, veš, o čem je težava?
Veš, o čem je težava? Ja. Zato, ker preveč sladkanih pijač pijemo, potem nam pa ti naravni okusi zelo čudni. Ugabni. Ja, ugabni ali pa čudni, ne? Mene, pa so v bistvu samo malo grenkasti lahko, ali pa malo kiselkasti kakšni, a ne? Mene pa nam že ni všeč. Kar dobe. Ni tako zanač, ne? Ne. Tako da ja. Smolo lahko tudi pojemo, če imamo kakšne želočne težave. Če se urežete, vsekate se, tudi da je smolo kar noter v rano, zabasati rano. Ja, kar zafilate rano. Sam bolj mehko rabite v takem primeru, a ne? Mehko smolo. Neč gremo mi na kosilo, a? A ste za? Spekamo mi na testu. Ja, gremo. Ja. Zdaj pa testo že dovolj izhajalo, da še neho padati. Evo, super smo. Pa še. No, da vidimo, še bolj na cufi, veš? Da bo ful zraka vmes prišlo. Tamo se živa, od peresa do... Ja, neka črna ptica je bila. Vprašanje. Ja, ja. Ni tako enostavno, veš? Po moje boš mogel še bolj na cufi. A pa je vlažno? Vlažno je po moje. Ka? Na cufat boš mogel. Preveč izbit, veš, če ne pride zrak vmes, je... je... Ne deluje, no? Mam, ne gre. Ne gre? Kaj se je zgodil? Vata je premalo nacufana, tako Valentin. Nesem. Ti si special, bi mogel vedeti. A tako? Bolj nacufat, to je taka čist puhasta. A tako? Ja, tako. Tako nekako, ja. Tam, ko so ljubi. Ne jo stiskat. S prsti, samo na razanju cufete, tako kot sem pokazal. Takole. Evo, je dost nacufana. Mogoče. Boš videl, če ti ne bo pržgalka, vržeš iskro. Najprej očistiš ono črno stran z krasila, veš? Kaj? Capromas. To je tak antioksid... pač da ne oksidira, no? Antioksidantni. Kaj treba? Pod kotom je treba dati nož. Pa da se ne boš... A takole? Ne, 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 z razilom, s hrbtnim delom noža. Obrni ga tako. Pa bolj pod kotom. Tako, se ti bom zdaj bom. Kaj ti smem podaril? Snema, pazi, snema, kako se peče hrenovko v testu. Kaj, že? Je že? Mhm. Malo počak, pa se dol snem. Odlično. Boš potem probil še jabolko. Evo, bakla. Mislim našel smolo, zelo dobro. Smola pa še boljš gori, ja? Mislim še boljš, tudi dobro, no, tako. Samo morate paziti, da vam ne steče dol po roki, a veš? Odrezali se prav ta šop trav, smo odrezali in zdaj samo obrnemo v krog, tako da je približno enaka debelina na obeh koncih. Malo poravnamo, približno in začnemo, smo rekli tako, da je en del krajši kot drugi, ja, to je ta. In začnemo zavijati tam, stran od sebe, ne, oduzemamo gas, smo rekli. Je tako? Ja. In ko damo tole skupaj, se nam ustvari taka lezanka, jo primemo in smo rekli, da samo zavijemo naprej in preložimo navzdol. Evo, te gre še hitrejš. A vidimo vrv? Kakšna debela je. Boš poskusil, koliko je močna. Prvo strgat. Propotegan. Ne gre. Kako ne gre? Daj. No, dajmo. Dajmo. Bravo, to. Ok, to je bila sveža. Bomo pa še iz suhe pokazali, ok?
Prav, to so listi lipe, prepoznamo jih po teh belih dlačicah od zadaj na žilcah. Ali pa kadar so cvetovi, boste med lipovcem pa med lipom opazali to razliko, da pri lipi ne morate stisniti z dvema prstama one bunkice, pri lipovcu pa lahko. Drugače so pa tele bele dlačice najboljši pokazatelj, da je to lipa. Se pravi, jemo liste lipe in iz cvetov, kaj pripravljamo? Čaj. Čaje, tako, res je. A dobra, ni tako dobra? Ne, ni nekaj dobra. Je že, te so že starejši, čist mlade listke bi morali vzeti, ok? Ne, tisti je pa leska. Tele gor, od lipe moraš vzeti. Da, ker ste dala liste noter, ker vama duši ogen. Vidiš, ker ves kisik pobera iz okolice. Ja. A? Kaj rečete? Ne, da smeš dvigom. A vaš že zaspal? Jo. Aha, okej. Okay. Kako postavljam na polo? Ne. No, zdaj bomo kar to severil, pa bi kar prosil, kdo bo. Jaz. Yes. Kdo se bo loto, evo, kar izvoli. Kaj je treba najprej naštimati na kompasu? Prvnič ščrto zemljevida. Kako? Prvnič tole črto. Ja, ampak na kompasu je treba prej nekaj narediti. Vrteti zemljevid, dokler se rdeča črta, te pokaže na nek, kar je nord sever. Ja, nord sever, ampak je zdaj nord na kompasu pravilno nastavljen. Ne, ni. Kje pa je? Tukaj. Tako mora biti, ja, res je. Tukaj. Lepo na sredino ga daj. Ne, tako. Tako. Evo. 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 Točno? Nečist. Nečist, kar točno je treba narediti, veš? Če ne, ne bomo imeli... Evo smo. Je šlo? Jo. Ok, zdaj smo karto severili. A mi kdo zna povedati, kje je naša stojna točka? Jem. Povej. Tukile. Tukile. Tukile smo. Kje smo? Tukile. Tukile. V fari, ne? Tukile smo. Malo prste dejte stran. Te prste dejte stran. Stran prste, takole. Se pravi, tamle dol imamo kaj? Cirku? Tukile. V fari. Ok. Tukile smo. Pa pokopališče vidimo, mi smo pa nad pokopališčem gora, ne? Tukaj na tem hribu, tukaj. Da imamo kaj? Razgled. Dober razgled, a ne? In kaj smo tamle še videli? Eno cerkev smo videli tamle. Ja. Kaj nam lahko pomaga? Ljudi. Tale palčka imamo 1500 metrov, ja? Kako pa lahko še drugače zmerimo razdaljo? Ja, ampak imamo kaj? Vrvico imamo, ne? Silo z vrvico je. Pomagamo, a ne? Jo damo tukaj od fare do... Do, ne vem, če želimo iti do Bloškega jezera, kje bomo šli? Ob cesti, a ne? Ja, po cesti. Kar napeli vrvico. Ne, vrvico napeli od fare, pa do Bloškega jezera, recimo. Tole bi šli. Tukaj. Ok, se pravi, zaviješ in kaj greš tukaj potem skupaj. Skupaj se ti tale zanka zgodi. Zdaj pa printle za zanko. Tako, z drugo roko. Tako. Drži za zanko. Ima zdaj zgornji in spodnji del. Ja, spet zgornjega tukaj. Zaviješ naprej od sebe, pa ga preložiš čez tega spodnjega. In pol pa tega spet tako čez. Preprimeš? Ne. Tega moraš spet zavrteti naprej, pa preložiš čez tega spodnjega dol. Ja. Pa ponavljaš to, a ne?
Mogoče ti bo lažje, če si boš drugače obrnil. Če boš držal v levi roki, pa z desno pletel. A takole? Miš pa dobro naredil tole, super. Super. Kako je pa tep? Malo zaprepe. A, si začel, kar začni. Odzemamo gas. Tako. Aha, evo ga. Super, kaj pa naredimo? Damo skupaj, da se naredi zanka. Ne. Sama se mora narediti. Trgala se je. Nič hudega. Kar novo. Evo, delo sem zanka. Aha. No, si v redu začel. V redu, super. Smisel imaš. To je pomembno. Evo, imaš je tudi delo zanka. Da čim bolj trenirati. Ja, sej, zanka se ti mora narediti. Prime za zanko. Ima zgornji pa spodnji del. Zdaj boš preveč... Ja, sej sem videl. Preveč si zašpanil. Brada, kaj smo rekli? Užitne so. Kako je pa z semeni trav? Po sušičih. Kako? Na soncu ali pa v vodi. Ne. Prosim? Na soncu jih po sušiš. Ja. Kaj, kaj smo še rekli? Kako posušimo semena trav? Pa jih pol zmeljemo. Kaj rečete? Z vročimi kamni. Z vročimi kamni v košari, a ne? Ja. Ok. Super. Dajči olični. To je mrtva kopriva. Mrtva kopriva, bravo, fantje. Kaj pa lahko uživamo pri tej reslini? Tole. Te čašaste cvetove. Kaj pa lahko posrkamo ven? Kaj lahko posrkamo ven? Med. Nektar, a ne? Ja. Nigde. A slišimo čebele, kako... Kako... Se pasejo gor po temle gloku. A? Slište? Ja. Aha. Ok, zdaj bomo pa še koprivo najdeli, da še vrv naredimo iz nje, ok? Evo, takole, zdaj smo najdeli koprivo, smo rekli, da smo jo ogulili, a ne? Zmetravca. Kaj bomo pa zdaj? Zmetravca. Te damo pa na eno trdno podlago in jo takole stisnemo čez tele členke. Wow. Da se prepolovi. Da je tanka. Ne, bom pokazal. Da se lažje skrbi. Ne, da je lažje potem odpremo. Tu zviješ. Ne zviješ, bom pokazal. Da je odpremo, da je potem tanka. Evo, zdaj smo jo prepolovili. Sprav zdaj smo jo takole, smo jo stlačili in bomo zdaj tako odprli. Prav zdaj je bila tako, smo jo stlačili in bomo zdaj tako odprli. Ok? Se pravi, tukaj, evo ga, takole damo kar pavc noter. Tako kot par vrbe. Podoben, ja, podoben. Evo, lej, takole odpremo. To zdaj nič ne peče, smo rekli, zato, ker smo jo očistili, ne? Ja. Tako. Evo. Takole odpremo. A vidiš zdaj? Ok. In potem tukaj zalomimo na začetku. Zalomimo. Da dobimo tele olesenele dele stran. Evo, pa takole. Vidiš, kako je pol ljubje stran. A to lež damo stran. To lesenelo damo stran in uporabimo samo tole, evo, kaj smo zdaj dobili. Ok? Ja. Tole spet nacufamo na take trakce. Zdaj, če želimo tanjšo vrvico, moramo imeti tanjše trakce. Če hočemo malo debelejše, pa malo debelejše. Debelejo. Ja. Ko? Najboljše, da imamo to, posušimo za vsaj 24 ur na soncu. Oziroma na soncu, nekje na suhem, a ne, na soncu po možnosti, če se le da, zato, ker potem pride še močnejša vrva, a ne, kukaj če je sveža. No, zdaj bom pa pokazal, kako se naredi iz sveže. Da mi boste verjeli, kaj prej niste verjeli, da se da iz koprive narediti vrvice, a ne. A si verjel? Jo, evo. A ti tudi, vprost. Nekdo je rekel, da se ne da. Evo, sam pokažemo, takole, evo, imamo zanko, zgornji spodnji del, zavijemo naprej in začnemo plest, tako kot smo se naučili, ne. Predlagam, da čim več trenirate doma,
Zdaj ste se naučili plavati, kako dobro boste plavali, je podvisno, kako boste trenirali, se reče, a ne? Ok? Evo. Je vrvica? Ja. Pa tudi kar precej močna je, zdaj le sicer sveža, se bo kar dosti hitro strgala, ko je pa suha, jo pa lahko uporabljamo za tetivo, za lok. Ko pridemo do dela, ko nam zmanjka materijal, skupaj zavijemo. Da zgleda kot eno in nadaljujemo z našim pletenjem. Vidite, da je to zelo počasen proces, da je treba se kar pripraviti. Za komej nekje 10 cm vrvico, a ne? Nam vzame kar precej časa, zato je pametno kaj? Da jo vzamemo že od doma, a ne? Ali pa imamo takole vsaj do zapestnice ali pa kaj tacka. Vrv je zelo, zelo pomembno včasih. Za kaj povleč, za kaj nes, si na hrbtnik si lahko naredimo, a ne? Če imamo vrv iz kakšnih vej, izložimo skupaj in tako naprej. Evo, tle smo zdaj štukali, to kar štrli stran porežemo. In pustimo... Pol centimetra pustimo. Tle na koncu smo rekli vedno, ko zaključimo z vrvico, naredimo takle vozu zaključni, stoprno. Dvakrat. Ne, samo enkrat. Je dovolj. Samo en vozu. Evo ga. In je vrvica končana. Evo, izvolijo. Evo, nože smo najdel, kar iz kamnov. Lahko režejo. Režejo. Kamena doba. Kamena doba, ja, se vrača. Džinksa, ne? Okej, super. Kolik listov ste vi, da ste zbrali? Nismo še našteli. Aha, no, končano. Zdaj bomo pa prešteli te liste. Pa ne smejo se ponavljati, okej? Ne, tega smo že. Ta je že ponavljen, se ponavlja, ja. A ponovljenje je za minus točka. Če se ponavlja, pol ne šteje, ne? Ne smeta biti dva enaka v zbirki. Samo različni mora biti. Tega. Ok, kako vama gre? V redu. Da bi bil boljši. Izbri, kot jih bomo mi malo več. Bomo videli? Ne. Bomo prešteli. Hvala se. Zdaj, da ti ga imamo